Ponekod v Sloveniji velja, da brez klopotcev in njihovega klopotanja ni prave vinske deželice. Zato se bodo, tako kot vsako poletje, tudi letos v vinorodnih krajih Slovenije vse glasneje oglašali. V marsikaterih slovenskih vinorodnih krajih se še niso izneverili starim šegam. 15. avgusta ali na Veliki Šmaren oziroma Veliko Mašo, kot temu rečejo domačini, morajo v vinogradih stati klopotci. To leseno motovilo namreč po ljudskem prepričanju preganja škorce in svojimi udarci tudi pomaga mehčati grozne jagode. Klopotec je marsikje družinska dota, ki se prenaša iz roda v rod, tako da v številnih družinah sploh ne vedo več, kateri prednik ga je naredil. Čeprav je naprava na videz preprosta, je njeno izdelovanje prava umetnost in zahteva veliko spretnosti. Zato je tudi danes ne zna izdelati vsak. Domačini pravijo, da si moraš klopotec, če ga želiš dobiti v dar, prav posebej prislužiti. Da bi podrobneje spoznali klopotec, smo se odpravili pod Pohorje, v vas Ugovec, kamo nas je povabil domačin Damjan Kvas. Zanimalo nas je, ali je klopotec, ki ga uporabljamo za odganjanje ptic, res le na videz preprosta naprava. Sestavljen je tako, ima stol, ki je ponovadi iz hrastovega lesa. Bistveno je tudi vreteno, na vretenu so pač pritrjena vsa kladivca. Potem tile krogi, na katera imamo pritrjena ta gibljive tolkala. Zelo pomembna je deska, ki mora biti iz trdega češnjevega lesa, lahko je tudi oreh, kar je lažje dobiti. Zdaj tu manjka v tem trenutku samo še vetrnica, od tam dobiva klopotec pač to energijo, ki ga vrti in poganja ta kladivca. Da pa klopotec zadane pravo smer vetra, ima pa zelo dolg rep. Ne? Ta rep ni nikoli predolg. Ne? Drugače, ostale sestavine so pa še potem seveda drog, igla in paziti moramo seveda, da nam ga vetr, ko je bolj močan, ne sname. Sicer pa se klopotci med seboj razlikujejo. Slovensko-goriški ima na primer daljše vetrnice in jih premorele dva para. Haloški ima tri pare vetrnic in zlasti drugače pritrjene lesene kije, ki med vrtenjem udrihajo po leseni deski. Nekdaj je menda veljalo za sramotno, če je bilo treba klopotec pred močnim vetrom zavirati z verigo ali palico. Ponekod pa je zaviranje klopotcev povsem običajno opravilo, saj ob celonočnem klepanju velikanov ni mogoče zatisniti očesa. Zaradi počitka klopotce marsikje zavirajo in ustavljajo, kar je nekdaj dalo priložnost nagajivcem. Ti so klopotce po noči odrešili spon in potem je imela gospodarjeva družina samo še dve možnosti. Ali je klopotec v vetru sredi noči okrotila ali pa do jutra ni zatisnila oči. Klopotci in z njimi povezane šege so marsikje postali turistična vaba in hkrati ponovno povezali prebivalce kraju in vasi. Po postavljanju klopotcev se združi vsa vas. Z glasbo, dobro hrano in domačim vinom ta dan postane pravi praznik. To je zagotovo obetajoče potrdilo, da klopotci še dolgo ne bodo izginili in da bodo marsikje v Sloveniji klopotali sleherno jesen. Ko se boste naslednjič s svojimi starši odpravili na Trgatov, jim lahko na poti domov zastavite zabavno nalogo. Naj poskušajo za vami ponoviti poved. Naš klopotec v klopotišču klopotajoče klopoče. In če se jim bo zateknilo, še na svet zanje. Na mesto domov se s svojimi najstniki peš odpravite na sladoled.